Pozdravljeni, z vami sva Eva in Zdravko in tokrat sva vam pripravila igre, ki se jih igramo v teh deževnih dneh. Prva igra so družabne igre v jesenskem času. In sicer, ko je vreme tipi-topi lepo in bi se radi zunaj kaj igrali, predlagam, da iz embalaže, recimo take, izrežemo in naredimo našo družabno igro. Lahko naredimo neko tako osnovno, človek ne jezi se, z različnimi polji. Vsako polje lahko ima drugačno nalogo, ne vem, ko pridemo na to rjavo polje, si predstavljamo, da moramo recimo narediti 5 počepov. Tako da vedno, ko otroci pridejo na rjavo polje, naredijo 5 počepov. Tako da vsako polje ima lahko drugačne naloge, drugačne izzive, lahko pa izrežemo, to je za naše najmlajše igrica, izrežemo iz embalaže rokice in nogice in naredimo tako igro, kjer postavimo po tleh te rokice in nogice in otroci morajo iti skozi ta poligon, tako da pravilno postavijo roke in noge na naše postavljena polja. To igro lahko tudi se igrate doma. Ravno tako s človekom ne jezi se. Vse te igre, ki se igramo zunaj, se lahko igramo tudi doma v našem domačem prostoru, ko pada dež. Ko pada dež, kaj se bomo igrali? Zamislila sem si, da si naredimo doma svojo televizijo. Že to, da ustvarjamo televizijo, je delavnica zase, tako da iz ene večje škatle izrežemo luknje pri straneh, da lahko damo noter roke. Zadnji del tudi prerežemo in naredimo odprtino, tako da nastane ta škatla naša televizija. Skozi to večjo odprtino na zadnji strani otroci ustvarjajo novice. Dobar dan, danes na terenu so naši novinarji ugotovili, da za večerjo bodo hredovke! Potem, ko pridejo reklame, in reklame so nam včasih tako dolgočasne, jih lahko bi malo popestrimo. Torej, otroci dajo roke noter v te dve odprtini, ki smo jih izrezali in mi jim damo en predmet. In otroci morajo narediti reklamo glede na ta predmet. Oni ne vejo, kaj je ta predmet, ampak ga držijo v rokah, ga otipljajo, ga opišejo in med tem sestavijo reklamo in na koncu uganejo, kaj je ta predmet. Tako da je igra znotraj igre. In tretja igra je, kako zamotiti otroka, ko gre z nami v šoping. Jaz priznam, jaz najraje grem v trgovino sama, ker to je ta čas, ko jaz v miru zberem in brskam in to je čas zame. Ampak včasih se zgodi, da grejo otroci z nami. In jaz sem ugotovila, da je najboljši način, da v bistvu otroke vključim v dejavnost in na tak način so veliko bolj prisotni z mano. Skupaj se družimo, imamo se fajn, tako da že doma mi napišemo seznam, vsak izmed nas napiše svoj seznam in gremo hitro v trgovino s temi seznami. In ko pridemo v trgovino, je ta naš nakupovalni listek naš lov na zaklad. In sicer otroci pomagajo, če so dovolj veliki, moje punčke so dovolj velike, da imajo ta svoj voziček, grejo s svojim vozičkom in skupaj gremo poiskat njihove sestavine z listka, potem gremo poiskat mojo sestavino z listka in tako naprej. Tako da v bistvu po trgovini iščemo stvari z našega seznama in se igramo na nek način lov na zaklad. Lahko tudi ne pripravite že vnaprej seznama in otrokom daste uganko, recimo, iščemo eno sestavino, ki se začne na črko K. Kaj bi to lahko? Krompir? Ne. Kruh? Ja, kruh. In gremo skupaj iskat kruh. Tako da poskusite ga čim bolj vključiti v samo nakupovanje, da v bistvu je to nek čas, ki ga preživite skupaj. Z vami sva bila Zdravko Lidl in Eva. V komentar zapišite še vaše ideje, kaj radi počnete v teh prekrasnih jesenskih dneh. Ne pozabite naročiti na Lidlov kanal za še več dobre vsebine. Adio!